Without any further ado, let's get the action underway. Torej, tukaj smo sliko z našim napovedovalcem Peterom Lowom iz Anglije. In seveda na vrsti je prva borba večera, prva borba main carda oziroma prva izmed glavnih šestih borb, kjer se bosta pomerila Mariborčan Aleš Žavec in pa Srb Stevan Živković, ki prihaja iz Niša in pravkar po odru prihaja tudi v ring. Stevan Živković je zelo izkušen borec, fant, ki je pri 25 letih že nanizal celo 107 dvobojev, od tega 88 zmag, 19 porazov, 34 izmed 88 zmag pa je zaključil z knockoutom. Torej, gre za borca, ki je zelo, zelo izkušen, prihaja iz zlate generacije srbske kickboxing reprezentance, K1 reprezentance, gre namreč za borce, ki so uspešni in podprti strani države, imajo seveda tudi možnost stanovanja pa dodatnega mesečnega zaslužka samo z amaterskimi borbami, tako da to gre za neko tako posebnost, ki je slovenski borci ne poznamo oziroma ne poznajo. V ring pa prihaja Aleš Žavec iz kluba Legija Maribor, njegov trener je Aleš Povhe. Alešov vzdevek je Golden Knee oziroma zlato koleno. Sicer pa je Aleš Žavec v svoji karieri v 17 dvobojih, torej opazite razliko, ne? 107 dvobojev na Živkovičevi strani in le 17 na Zavčevi. V 17 dvobojih je zmagal 12-krat, 5-krat izgubil, 4 dvoboje pa je uspešno končal z knockoutom. Ladies and gentlemen, our judges for this evening are Mr. Branko Gamovšek, Mr. Sasha Isaac. Sodnik v ringu pa priznani mednarodni sodnik, ki prav tako prihaja iz Slovenije, Branko Gamovšek. This Infusion Rules bout is sponsored by Super Pro Samui of Thailand. This bout will be contested in the 75 kg division. Will be contested over 3 3-minute rounds. Torej gre za kategorijo do 75 kg, 3 runde po 3 minute z minuto premora vmes med rundami, seveda po pravilih K1, ki se malce razlikujejo od pravil klasičnega tajskega boksa, kar pomeni, da so dovoljeni le udarci, oziroma niso dovoljeni udarci s komovcem in pa udarci v klinču so omejeni na 3 do 5 sekund, torej maksimalno nekako 3 kolena največ, potem pa sodnik borca razdvoji in ponovno seveda nadaljuje ta borbo. Torej, tu je Aleš Žavec, zlato koleno. Najboljši nasprotnik, ki ga je ugnal, je Poljak Adrian Mengel. Sicer je s to zmago Aleš Žavec osvojil tudi svetovni pokal oziroma Austrian Classics 2012. Žavec je 8 cm manjši, torej Srb ima prednost tako v izkušnjah, kot tudi v višini in pa dosegu oziroma riču, kot to pravimo v borilnih veščinah. Začenja pa se prva runda. Živković je začel zelo sproščeno, precej sigurno. Vendar se borca, ker je seveda prva runda za začetku le otipavata, da ugotovita, kje so čigave šibke točke in pa kje je kakšna luknja, ki jo je potrebno, ki se jo da izkoristiti. Tudi te udarci po nogi, po notranji strani so, bi rekli, nekako uverturni udarci, otvoritveni. Denimo ta, ki je zgrešil Zavčeve strani. Lepa kombinacija srbskega borca, desni low kick in potem še za njim high kick, vendar oboje sicer v blok. Bravo, bravo, bravo.
Srb nekoliko boljši v teh vodnih sekundah dvoboja, nekoliko bolj precizen je. Zavec par dobrimi prvimi direkti, ki so, če ne zadeli, pa vsaj ustavili Srba v nameri, da bi izvedel svojo akcijo. To je zelo veliko krat precejavo dober prvi direkt Zavca. Kot sem že želel povedati, to je prvi direkt ni nujno, da vedno zadane. Pomembno je, da se ga naredi dovolj hitro, da nekako prekrižaš načrte oziroma ustaviš akcijo nasprotnika. Seveda pa je to najbolj osnoven udarec v borilnih veščinah oziroma vse v kontaktnih borilnih veščinah. Čeprav Srb v uvodnih sekundah nekako diktira tempo, pa razen teh low kickov ni uspel najti tarče, ki si jo je želel najti, in to je seveda brada slovenskega borca, ki se dobro ščiti. So pa te low kicke zelo nevarni in v prihajajočih rundah lahko tudi zelo, zelo pomemben faktor. Kajti, če se borec ne more premikati po nogah, postane veliko bolj statičen in s tem tudi statična tarča. Dobra akcija Aleša Zavca. In vendar Srb takoj vrača. Takoj. Ponovno low kick. In dober desni kroše. Ravno ob koncu runde in štetje. Torej, da še na hitro morda razložim sodniško točkovanje. V primeru, da je borec boljši in se ne zgodi knockdown, je to runda, ki se točkuje 10 proti 9. V primeru, da sta borca izenačena, seveda je runda 10 proti 10, torej klasično boksarsko točkovanje. V primeru knockdowna pa je runda avtomatsko 10-8 in to je zelo težavno pri dvobojih, ki trajajo le 3 runde, kajti če slučajno dobiš knockdown, zaostajaš za 2 točki, kar pomeni, da pravzaprav zmagati skoraj več ne moreš, razen seveda, če knockdowna ne vrneš oziroma ne nokavtiraš borca v naslednjih 2 rundah. Tako da Zavec je v tem trenutku bil v zelo, zelo velikih težavah. Kot že rečeno, Infusion je letos začel v velikem zamahu. Vodilni organizaciji planirajo 10 eventov oziroma 10 dogodkov. Potem v Novem mestu, prejšnje 3 smo seveda že našteli, sledijo 11. maja v Eindhovenu, pa potem 29. junija v Londonu, pa ponovno se oktobra Infusion vrača v London, pa kasneje v Estonijo, v Tallinn, v Madrid, v Španijo in pa še enkrat v London. Skratka, 10 dogodkov letos z, treba povedati, borci, ki so zelo visoke A klase. To smo imeli priložnost tudi videti decembra v Ljubljani, ko so se za naslov Infusion prvaka do 85 kg oziroma za zmagovalca reality showa pomerili 4 najboljši borci v kategoriji do 85 kg. Skratka, gre za res, res visok nivo borenja in veliko konkurenco. Torej, druga runda, vrnimo se v dvoboj, se je začela. Srb morda na začetku ni pritisnil z vso silo na svojega nasprotnika, na Mariborčana, kajti nekako poskuša še naprej tehnično voditi dvoboj in ne iti na knockout. Se pa definitivno kaže razlika v izkušnjah, čeprav Zavec se nikakor ni vdal. Dober kontraudarec. Srb je stal na eni nogi, čeprav se mi morda zdi, da ga je ta udarec uspel pretresti, vendar Srb poskuša dokazati, da mu ni nič in borbo nadaljuje z napadanjem. Kar nekaj dobrih kontraudarcev Zavca, čeprav
ga enostavno Srb z količino udarcev onemogoča, da bi razvil svoj način borbe. Dobar low kick. Dobar desni kroše v prestopu, torej v trenutku udarca je zamenjal gard in potem udaril z desnim krošejem. Skratka, zelo taka nenavadna poteza, ki je v zadnjih letih postala zelo navadna v KN. Pa definitivno Srb izkorišča tako prednost v izkušnjah, kot tudi prednost v dolžini. In sedaj desni aprkat in desni kroše, pa zaključek akcije s kolenom. Tudi ta runda bo odšla v korist Srba, sicer ne 10-8 kot prejšnja, ker je Zavec uspel zdržati Srbove napade, brez da bi pokleknil oziroma padel na tla. Tako da sedaj že 3 točke prednosti za Srba in Zavca lahko reši v tretji rundi le knockout. Morda še nekaj besed o Infusionu, skratka povedal sem že, da se tukaj borijo zelo dobri borci, vrhunske kvalitete. Kot že rečeno, v Ljubljani so se predstavili 4 do 85 kg, med njimi je bil to Showtimeov prvak Sahak Parparjan. Andrew Tate, borec, ki je pred turnirjem v Ljubljani veljal za številko 2 v tem športu, Sahak Parparjan, Armenec, seveda številka 1, potem Richie Hawking in pa Slovenec Franci Grajš, ki je, kot so rekli Nizozemci, bil sprva na začetku turnirja, črni konj, na koncu pa osvojil, premagal tako Tate-a kot Parparjana, Tate-a v finalu z knockoutom v prvi rundi in tako postal številka ena tega športa do 85 kg. Sedaj pa začetek tretje runde. Round 3. Torej, Zavec se je zavedal, da v tej tretji rundi mora pritisniti na vso moč, sicer bo dvoboj po točkah izgubil. Dober desni high kick, seveda v blok. Vendar pa vseeno to doskrat pomeni nekakšen psihološki efekt na borca. Ko pokažeš po 3 rundah, čeprav si nekako izgubljal, da si še vedno v igri in da si še vedno nevaren. Kaj ti tak udarec na čisto, brez bloka, lahko v trenutku pomeni konec. In vse se obrne. Živković ima kar dober desni aparkar, vendar pa se odkriva, ker je sedaj Zavec izkoristil s kontra udarcem, s kontra krošejem, ki je zadel Živkovića po vrhu glave. Dobro koleno in ponovno low kick. Ja, očitno Zavec ve, da je zadeva urgentna in da mora stopnjevati pritisk, oziroma mora poskušati iti na vse ali nič, da bi ta dvoboj zmagal. Seveda ima tukaj v dvorani v Novem mestu, pa čeprav prihaja iz Maribora veliko svojih navijačev, ki ga podpirajo in ravno za njih bo seveda stisnil zobe do konca in poskušal. Seveda pa se tudi v primeru poraza nikakor nima ničesar sramovati, kajti Srb je glede na izkušnje res favoriziran v tem dvoboju. Živković je denimo balkanski prvak, 2-krat viceprvak Evrope in pa svetovni viceprvak, torej gre za odličnega borca, kot že rečeno, iz zlate generacije srbskega KN-a. Dobra kontra Zavca spet, vendar nekako iz zadnje noge, tako da ni uspel sproducirati dovolj moči, da bi resneje ogrozil Živkovića. Zadnja minuta. Živković ve, da je seveda v vodstvu sedaj gotovo v zadnji minuti ne bo reskeral, bo pa se boril ravno toliko, da Zavca onemogoči, da izvede kakšen bolj nevaren napad. Zavec sicer napada, vendar ne uspe penetrirati obrambe Živkovića. Vsaj resneje.
Dobra kontra ponovno, vendar Srb se takoj vrača udarec, ne pušča, da bi Zavec prevzel prostor in sedaj se Zavec spet znašel v težavah v zadnjih 15 sekundah in očitno bo zmaga tokrat odšla v niš še koleno iz skoka in pa poskus obrata, neuspešno sicer, vendar borba je zaključena. Velikega presenečenja tukaj ne bo, je pa definitivno treba pohvaliti Aleša Zavca za zelo, zelo srčno borbo, tudi da je sprejel proti takšnemu nasprotniku, ki je bil več kot favoriziran v tem dvoboju. Tudi v določenem momentu je Aleš z kontraudarcem dobro ogrozil Srba, vendar je pač so tukaj prevladale izkušnje Srba, ki pač se zaveda, da enostavno tudi v primeru, da se počuti malce pretresenega, se ne sme umakniti nazaj in mora stopnjevati pritisk, saj tako onemogoči potem tist smrtonosni napad svojega nasprotnika. Torej, Peter Lov in pa sodniška odločitev. Okoli ringa so trije sodniki, vsako da svoj listič, torej glasuje vsak po svoji oceni in po svojem odtisu in seveda po zadetih udarcih. Tako je, zmagovalec je v rdečem kotu s soglasno sodniško odločitvijo, to pomeni, da so vsi trije sodniki prisodili zmago tujemu borcu, torej Stevanu Živkoviču. Vpisal je še svojo 89. zmago v svojem 108. dvoboju in se seveda predstavi v svetu. Tudi v profesionalnem ringu. Ne. Kot že rečeno, Stevan Živković je borec, ki osvaja medalje na svetovnih in evropskih amaterskih prvenstvih. Redko prestopa v profesionalni ring, čeprav je zelo, zelo izkušen borec. In definitivno velika izkušnja za Aleša Zavca, da se je pomeril s takšnim borcem in pa prožal zelo, zelo, zelo dober dvoboj. In